No, strokovni center zdravja, ki danes odpira vrata, je mogoče samo nadgradnja programov, ki jih že ponujamo, kajti že od leta 2005, odkar smo pač odprli vodno mesto Atlantis, izvajamo programe za prosto in zdravo preživljanje prostega časa, tako da ljudem v Ljubljani in širši okolici dejansko nudimo nekaj več kot le preživljanje prostega časa. To je samo nadgradnja, nova dimenzija, ki dejansko omogoča ljudem, da pridejo k nam, uživajo in so individualno obravnavani in seveda pač poskrbimo za svoje zdravje, ker imamo samo enega. Tukaj ponujamo programe fitness klinike, ki temeljijo na individualnem, strokovnem pristopu do posameznika. Vadba ne bo v klasičnih skupinah, ampak bo v manjših skupinah, kar pomeni, da bo pač vsak posameznik lahko bistveno več odnesel od vadbe. S tem, da pač imamo tudi zelo strokoven kader, se pravi študente fakultete za šport oziroma že diplomante, tako da v tem primeru bomo pač poskrbeli maksimalno za zdravo, vitalno telo. Tukaj, kot vidite, zadnji za mano se dogajajo individualni programi za otroke, za pravilno držo otrok. To so otroci, ki imajo težave, ki imajo diagnosticirano skoliozo. Potem v tej terapiji tukaj le zraven boste videli tudi so individualni pristopi za ljudi, ki so po športnih poškodbah. Sama kineziologija, sama mehanika, Halvikov program, ki ga uporabljamo za otroke s posebnimi potrebami in pa za odrasle ljudi po kapi in pa z drugimi nevrološkimi težavami, ki jih imajo. Zagotavljamo jim v boljšo kvaliteto življenja, kajti vsi vemo, da po raznih poškodbah, ki jih doživijo, se sama kvaliteta življenja zmanjša, zniža in poskušamo jim zagotavljati in jih naučiti na novo, novega gibanja, nove propriocepcije,